Začasno je dejansko dražba odložena in sicer za 6 mesecev. Podjetje Makro 5 kot največji upnik je spet pokazalo veliko mero razumevanja in solidarnosti do mlade univerze, kar nas študente veseli, da je torej vsaj upnik nekako slišal nas glas, da ne želimo, da se del naše univerze prodaja, vendar naše zahteve ostajajo še vedno iste. Po eni strani nas žalosti dejanja in odgovori sedanje vlade, ki je zadevo pustila odprto in tako pustila, da dolg še naprej rase. Verjamemo pa oziroma upamo na to, da bodo obljube, ki smo jih dobili se strani poslanskih skupin oziroma strank, ki bodo oblikovali novo vlado in sicer celo tako konkretne odgovore, kot je recimo ta, da je stranka zares poskusila v koalicijsko pogodbo vključiti predlog, da se torej dolg Primorske univerze prioritetno reši v najkrajšem možnem času po oblikovanju nove vlade, tako da takoj, ko se ta nova vlada konstituira, študenti nameravamo apelirati tudi na njo, da se omenjena situacija čim prej razreši in da ne preteče spet 6 mesecev, vsaj v 6 mesecih skupni dolg spet naraste za skoraj 200 tisoč oziroma 180 tisoč evrov.